Pas ser patata, no? Ok. Sam Jamal. Aj, aj, okuški. Imamo. Pazi! Tri! Štere! Zd... Ne, nočem tega! Zdravniki se zdaj ne bodo stavkali po sestanku s ministrico za zdravje. Kača je veze po vrati. Dogovorili, da se lahko začnejo pogajanja v višjih plačah in boljših pogojih dela. Se gre, kar, ja. Jaz samo upam, da Kača ne bo začutila to, kar jaz zdaj le čutim, pa da ne kaj naredim. Zakaj se ti po glas tako trese? Zato, ker imam Kačo na sebi v tem trenutku. A se ti Kač mogoče boji? Grozne so mi, no, grozne. Pa skača! Ja, zato ne bi tudi skretno. Ful je mrzla. Budi prijazna. Ni dobrih novic danes. Ni dobrih novic. Sam slabe so, jaz sem Kačo na ramenih, pa še drži zunje, je lahko še slabš. Radio Antena. Ritem mladosti.